Pozdravljeni vsi skupaj. Jaz mislim, da kolegice profesorice Alojzije Zupan-Sosič ni treba posebej predstavljati. Moram vam pa posebej na začetku povedati, da se bova tikali, ker se že dolgo poznava, tako da upava, da ne bo to koga zmotilo. Pa še nekaj, tako so se pogovarjali, da bo se zelo zaželjeno, če bo kdo vmes želel kaj vprašati, da se kar oglasi, pa kaj vpraša, pa komentira, torej ni treba do konca čakati. Lahko že kaj vmes vpraša. No, jaz bi mogoče na začetku vseeno dve, tri besedi rekla o knjigi. Namreč knjigo sem spoznavala že v času, ko je še čakala na natis kot recenzentka, tako da sem imela tak privilegij, da sem jo že vnaprej malo spoznala. In lahko rečem, da gre za res za eno temeljno delo, kakršnega smo v slovenskem prostoru dolgo pogrešali, kajti Alojziji je uspelo združiti v eno delo, v eno knjigo, pravzaprav več zvrsti z področja literarne vede. Gre za strokovno delo, ki je hkrati tudi seveda znanstveno delo in delo, ki nudi ne samo neke teoretične koncepte, ki lahko pridejo v poštev pri analizi in interpretaciji literature, ampak seveda nudi tudi zelo veliko zglednih primerov, kako se take interpretacije pa ne bi zalotevati, o sestavi, o načinu, kako je delo nastavljeno, bova zdaj skušali skupaj kaj več povedati, oziroma bova Alojzija sama več o tem povedala. Jaz bi mogoče za začetek postavila prav to vprašanje, kako Alojzija si prišla na to idejo ustvariti tak križanec med recimo strokovnim delom, pa geslovnikom, ki sem ga prej pozabila omeniti, pa seveda znanstveno monografijo. Zakaj je ta odločitev? Ne? Zakaj vse je to v enem debelem špehu, da tako rečem? Ja, jaz bom kar na začetku povedala zgodbo, ker sem že prej rekla, da je bom. Ne? Vse skupaj se je začelo, ko sem pisala doktorat in takrat sem ugotovila, da dejansko pri nas nimamo nekega dela, ki bi nam ponudil teoretično orodje, namreč raziskovala sem sodobni slovenski roman in ko imaš ti toliko besedil pred seboj, je potrebno imeti tudi neko teoretično zaledje, da to zagrabiš, ker vendarle je literatura občutljiva snov in je to potrebno zelo pozorno prijemati in zelo pozorno brati in zelo pozorno tudi analizirati in interpretirati. No potem seveda absolutno, da takrat si še nisem mislila, da bi jaz kaj takšnega lahko naredila, ne? Ker sem samo čakala, kdaj bom, oziroma hitela, kdaj bom naredila doktorat. Potem vmes, ko sem se pripravljala na svoj predmet, katerega tudi zdaj nekaj študentov tule sigurno sedi, ki se imenuje struktura literarnega besedila, sem pa v bistvu morala sama veliko stvari izbrati, zaradi tega, ker dejansko sem prevajala iz pač različnih jezikov, skupaj sestavljala in takrat sem pa že dobila idejo, da bi mogoče kdaj kakšno stvar objavila, absolutno pa si nisem hotela delati prehudih pritiskov, ker tako lahko veste, da imamo zelo veliko obveznosti, ne samo pedagoških, znanstvenih, pa še drugih operativnih, sem si rekla, ne, s tem se pa ne boš obremenjevala, si že dovolj obremenjena, če se bodo vse stvari zložile v knjigo, ja, drugače bom pa sproti objavljala različne študije. Ugotovila sem pa, da pravzaprav rabimo ravno nekaj takšnega, kot imajo tudi že v tujini. In se mi zdi, da dejansko sem se res za to knjigo odločila bolj iz ene take dolžnosti, seveda tudi iz vesele, ampak tudi dolžnosti, ker se mi zdi, da če pa tega v Sloveniji nimamo, pa to mora en narediti. Jaz sem sicer čakala, da bo to kdo drug, ker sem rekla, jaz bi veliko rajši to knjigo vzela, pa delala stvari, ki me mogoče malo bolj zanimajo, naprimer analiza, interpretacija sodobnih slovenskih romanov, slovenska poezija, ljubezenska poezija in tako naprej, ampak ker tega ni bilo, sem si rekla, ja, za prme duš, tole je treba narediti, ne? In sem potem seveda dala vse vikende, vse izdele zadnja leta, ne, riskirala vse proste ure in tako naprej. No, nekaj sem si tudi seveda pohranila. Videla sem pa, da je v tujini v bistvu ta mešanica že kar ustaljena. Se pravi, da niso samo hermetične knjige, ker recimo zelo veliko beremo takih hermetičnih knjig in jaz sem se v tej knjigi predvsem
otresa nečesa, kar je James Joyce znatno lepše poimenoval, pa bom kar njega citirala, da ne bom svojega se poporabljala. James Joyce je rekel, da je potrebno pri znanosti se malo otresti akademskega smradu. In jaz sem hotela, da ta knjiga ne bi imela akademski smrad, boste vi potem povedali, ko boste prebrali, če je res tako. Ampak da je pa seveda kljub temu znanstvena, sklenjena, koherentna, ne pa neka simplificirana verzija nečesa. Ne? V tujini sem ugotovila tudi, oziroma sem spoznala, da imajo na koncu knjige vedno geslovnik, samo jaz sem pa hotela biti še malo boljša, zdaj, da se hvalim, pa hočem, da smo Slovenci boljši. Tam imajo približno 30 strani dolg geslovnik, moj pa je okrog 80 strani, tako da sem rekla, ne, tudi to hočem še boljš napiti, tako da. Nekako se mi je zdel, da to rabimo, se pravim, bralci bodo pa potem uporabniki, bodo pa povedali, ali je doseglo svoj namen ali pa ne. In dejansko zdaj ta knjiga dopušča, da nekdo je polista po geslovniku, poišče samo eno geslo, ki ga zanima, ali pa gre prebrati potem poglavje v jedrnem delu o tem geslu, ki ga še dodatno osvetljuje, mogoče prebere kakšno analizo v zvezi s tem izbranim geslom, kakorkoli želi, ne? Ni treba brati od prve do zadnje strani vsega. Čeprav študente mogoče morejo. Ne, ne bojem treba, ne. Ni se treba bati. Ja, v bistvu sem imela tukaj več ciljnih skupin pred seboj, ko sem to pisala. Ne? Vem, da se vsi pač ne morejo poglobljeno ukvarjati z analizo oziroma teorijo pripovedi in zakaj bi se tudi. Rabijo pa recimo informacije, naprimer prevajalci rabijo naprimer fokalizacijo, rabijo tipe pripovedovalca, naprimer, a ne? Da sploh vidijo, kdaj se en pripovedovalec zamenja. A ne? In če ti ne veš, kateri tipi pripovedovalca so, lahko res grešiš že pri prevodu, naprimer. Potem so me tudi kdaj kakšni avtori oziroma pisatelji spraševali, kako bi recimo, ne vem, literarno osebo definiral, kako bi jaz naredil, da bi bila bolj zanimiva. Če ne veš, kakšna je, oziroma kako je zgrajena, tudi težko potem narediš zanimivo, privlačno oziroma, ne vem, plastično literarno osebo. Ne? To se mi zdi v redu, da recimo, ne vem, pogledate geslo, če imate, ne vem, kakršnokoli željo, potem da izveste, na primer, kaj je z bralcem, kaj je z avtorjem. Potem pa v geslu imate že zvezdice, ki vas napotujejo na sorodna področja. Naprimer, pripovedovalec, sem prej dala primera, ne? Vas ne zanima vsi pripovedovalci, ampak pri prvoosebnem pripovedovalcu vidite, da je prvoosebni pripovedovalec običajno glavna literarna oseba. Pri literarni osebi je zvezdica, greste gledati literarno osebo. Preberete vse v literarni osebi. Tam so tudi seveda spet kazalke naprej. Če pa si želite to dati v nek širši kontekst, ne, da ne rabite samo kratke informacije, potem pa pogledate pojmovno kazalo, torej pod pojem pripovedovalec, ali po poglavjih, na začetku kazalo, lahko tudi po poglavjih, samo recimo pojmovno kazalo je še toliko bolj natančno, ker vendarle vidite, kako se pa stvari med seboj povezujejo. No, sej, prej sem pozabila povedati, če ne bi naredila geslovnika, bi bila knjiga dve leti prej končana. Ker se potem sem si rekla, pa Alojze, pa kdo ti je rekel, da deli geslovnik, ker sem bila že res živčna, zakaj si se tega lotila, ampak ker sem se lotila, sem potem hotla do konca, pa tudi pojmovno kazalo ne bi bilo potrebno narediti, zato ker imate vse že v geslovniku, ampak se mi je zdelo, da je zelo pomembno, da vas knjiga vodi. In sem se še potem s tem pojmovnim kazalom do konca ukvarjala 3 mesece, ravno zaradi tega, ker se je še neko številčenje premaknilo, da vam ne razlagam, no, so že tehnične stvari. Knjiga ima zanimiv naslov, Teorija pripovedi. Ta ednina v naslovu je tisto, o čemer bi rada, da nam kaj poveš, ne, zakaj ena teorija, zakaj ne, mogoče naratologija, kaj o tem mogoče. Ja, vse to je tisto v bistvu osrednje vprašanje, kako poimenovati knjigo. Zato sem jaz tudi v bralnem vodilu že razložila, da sem se pravzaprav zelo veliko ukvarjala z naslovom, približno 15 let. In vmes so se stvari tudi zamenjevale in ker je postklasična teorija pripovedi postala tako močna, da je to postalo da sem bila brez zadrege na koncu, ne? Da sem se seveda videla, da je edina pravilna odločitev teorija pripovedi.
Zakaj? Ker naratologija pa teorija pripovedi sta pravzaprav rahlo prekrivni področji, vendar je naratologija ožja, teorija pripovedi pa širša, ne, je širša področje, pa zdaj vam ne bom tule predavala. Ne. Torej, to si lahko preberete takoj na začetku, se bom vrnila na vprašanje, zakaj recimo, no ali pa se lahko tudi povem na kratko, zakaj pa ne bi. Se pravi, zakaj ne naratologija? Ker naratologija je tisti začetni izraz v 60-ih letih, ki pomeni v bistvu strukturalizem pa poststrukturalizem. Naratologija je bila rojstvo teorije pripovedi. Če pa mi mislimo teorijo pripovedi izven strukturalizma in poststrukturalizma, je pa bolj upoštevanja vredno oziroma je bolj pravilno, da uporabimo izraz teorija pripovedi. Ker teorija pripovedi pa pomeni klasična teorija, to je naratologija v času strukturalizma in poststrukturalizma, pa še nekaj drugih naratologij, plus postklasična teorija pripovedi, kjer je pa spet ogromno teorij pripovedi. In zdaj smo tukaj pri jednini pa pri množini. Ne? Pri nas, če boste gledali recimo leksikon literatura, boste tam našli geslo teorije pripovedi. Zato sem jaz tudi seveda se odločevala, ali bi dala naslov teorijo pripovedi ali teorija pripovedi in sem se spet odločila za teorijo pripovedi. Zakaj? Ker je to, teorija je skupek, kot veste, nekih logičnih oziroma nekih organiziranih domnev, hipotez, ugotovitev in je že sama v svoji abstraktnosti vedno kaže na eklektičnost. Torej, teorija nikoli ni samo ena teorija. In se ne strinjam s tem, da bi uporabljali izraz, recimo, teorije pripovedi, zato ker bi potem morali uporabljati vedno samo množino. Naprimer, feminizem ne bi bil feminizem, ampak so feminizmi, ker imamo ogromno feminizmo. Potem, likovna teorija ni likovna teorija, ampak bi morala biti vsi priročniki, vse knjige bi morali biti likovne teorije, ker seveda obsegajo ogromno teorij. Druga stvar pa, da sem se zgledovala po svetovni literarni vedi in sicer tukaj so recimo trije, bom samo tri najpomembnejše naštela. Monika Fludenik, naprimer, je številka ena na področju literarne vede, na področju teorije pripovedi. Ona izključno uporablja samo etninsko obliko. Potem Herman, ki je pa ameriški teoretik pripovedi, potem še naratologinja, ki je v bistvu predstavnica še klasične naratologije, to je Shlomi Rimon Keman, potem angleški strokovnjak za pripoved, to je Porter Abbott, torej res najpomembnejše imena uporabljajo ednino in zato sem, nekako se mi je zdelo. Zdaj pa, če seveda bo pa nekdo rekel, ja, zakaj potem v Sloveniji, recimo Alenka Koron je izdala knjigo, ki ima naslov sodobne teorije pripovedi. Tukaj se mi zdi pa umestno, da je uporabila tak izraz. Zakaj? Ker se je ukvarjala s tem, da je v bistvu šla po vrsti in je analizirala različne teorije pripovedi, ampak bolj kot historiat. Se pravi, ona se ni ukvarjala z aplikativnostjo, ker sem se jaz, ne? Ko sem recimo to eklektičnost teorije prenašala na besedila, ko sem iskala recimo orodje za interpretacijo tudi, ampak je pač razlagala, katere so recimo teorije, ki se ukvarjalo s pripovedjo. V tem kontekstu, v njenem kontekstu se mi zdi smiselno, v mojem pa ne. No, mogoče še se da z njene druge strani malo svetliti. Včasih smo delali to razliko med teorijami in metodami, kakor je pač to na kakšno področje v živo. Človek bi rekel, da ta pristop po zgodovinskih šolah, da tako rečem, je bolj metodološki. Na tem, ko pri tebi gre dejansko za teorijo pripovedi v tem smislu, da govoriš o sestavi neke pripovedi, o tem, katere prvine sestavljajo, kako je zgrajena pripoved. Ne? In pri tem seveda upoštevaš tudi različne šole, pristope, metodologije, kako jih hočemo to prejmovati. In gradiš neko teorijo, eno teorijo. Eno teorijo, tako. Ja. Pripoved je pa drug izraz v tem naslovu, na katerega bi rada posebej upozorila oziroma se pri njem ustavila. In tukaj se seveda takoj pojavlja vprašanje, ali je sploh mogoče dati en enostaven odgovor na zelo preprosto vprašanje, kaj je pripoved?
A je treba knjigo napisati? A bi ti rada, da ti dam Twitter, ali bo časa odložiš? Ja, ne, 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 časa imamo. Zdaj se bom znanja, bom dala hitrega. In sicer tule imamo pod P, ne? Vam bom samo par, da bom vse brala, ne? Torej pod geslo P. Zdaj je že malo slabo vidno, zato bom čist bliz dala. Tole. Ne mislim, da je knjiga tako ne, nečitljiva, ampak jaz ne vidim. Pripoved. Torej, širša in ožja določitev pripovedi. V pripovednem obratu se je izraz proza nadomestil splošnejšim terminom pripoved. Širša definicija pripovedi, podobno kot zgodbe, vključuje spoznavno, identitetno in performativno kategorijo. Ožja pa je določi kot pripovedno prvino in sicer kot enkratno literarno organizacijo dogajanja, zasnovano glede na literarni učinek. Širša definicija izhaja iz predpostavke, da je pripoved temeljni način organizirana človeške izkušnje in poseben način razmišljanja, ter da naš prirojeni občutek za pripovednost in zgodbo lahko razložimo s tako imenovano narativno percepcijo. Pa da ne berem vsega, potem pa ožja definicija izhaja iz binarnosti zgodba pripoved, ki nadaljuje dvojnost fabule in svižeja, hkrati tudi zgodbe in narativnega pripovednega diskurza. V smislu ohranjanja dihotomičnosti in nadaljevanja tradicionalne nasprotnosti med fabulo in svižejem, se zdi prav termin pripoved najprimernejši sinonim za vse tri pojme, torej zakaj? Za pripovedni oziroma narativni diskurz, za diskurz in za pripovedno besedilo. Ker pripovedno besedilo je termin, s katerim je upravljal poststrukturalizem oziroma strukturalizem. Ne? Danes pa ta pripovedno besedilo ni več tako temeljni termin za obravnavo. Saj svojo splošnost in nadčasovnost presega jezikoslovne, filozofske, semiotične in poststrukturalistične konotacije, tako da je hkrati povzemalen in neutralen. In tako naprej. Vidiš, da je ravno to geslo zelo obsežno, ker je dejansko ne moremo na hitro razložiti razlike med pripovedjo in med zgodbo. Bi pa samo, v bistvu je, vam pa lahko povem dobro novico, ne? Da lažje jo pa razložimo, če jo iz ožje perspektive razlagamo. Se pravi, če jo zgolj samo iz narratološke oziroma teoretične plati. Torej, če razlagamo skozi dvoravninsko koncepcijo, torej, kadar pripoved razlagamo v povezavi zgodba pripoved, potem je to znatno lažja razlaga in bom jaz to znatno lažjo, mogoče malo bolj natančno povedala. Zgodbo je že Forster, Edward Morgan Forster v leta 1927 Aspects of the Novel razložil kot nekaj najbolj osnovnega, a hkrati najpomembnejšega za vsa pripovedna dela. In še vedno velja, to je, jaz tudi študentom svojim, vse to ste me že sigurno siti, a ne, rečem, to je pa zelo stara definicija, ampak še vedno velja. Se pravi, to je nekaj najbolj enostavnega, ampak kljub temu še vedno določujočega za vse pripovedi. Zgodbo pa določa pravzaprav kronološki in kavzalni princip, a ne, kadar so kronološko in kavzalno dogajanja oziroma dogodki urejeni, potem dobimo zgodbo, ki pa je hkrati tudi konstrukt. Torej, zgodba ni samo nizanje dogodkov, ampak je tudi stvar recepcije. Mi do zgodbe pridemo šele takrat, kadar preberemo in rekonstruiramo dogajanje v svoji glavi. Zato pa je težko pisati povzetke, verjetno. Ja, zato pa zdaj, ampak to se zdaj dogaja, se mi zdi, včasih ni bilo tako. Vsem opažala, no, tudi od začetka svojega šolskega dela se mi zdi, da so študentje lažje pisali recimo neke povzetke pa neke bistvene stvari, zdaj mogoče malo teže. No, glede na to, da recimo se je pa vedno spraševalo oziroma ugotavljalo, kaj je pomembnejše, je zgodba ali pripoved oziroma kaj je bolj prvotno, a je bila prej zgodba ali pripoved, a ne to kolumbovsko vprašanje. Je pa spet ena zelo taka elegantna rešitev in sicer imenuje se dvojna logika pripovedi. To pomeni, da sta zgodba in pripoved tesno povezani, da zgodba brez pripovedi ne more, pripoved ne more brez zgodbe, da sta v dvoravninski koncepciji, torej ena brez druge ne moreta bivati, obe da so bivata. Hkrati je pa pripoved pravzaprav urejenost zgodbe
zaradi literarnega učinka. Torej, zdaj bom pa Chapmana citirala, ki pa vse te stvari, ki bi zdaj jaz zelo hermetično lahko razlagala, pove čisto enostavno. Chapman pravi, Seymour Chapman, da je zgodba kaj, pripoved pa kako. Zato jaz tudi vedno rečem, ne mi pisati v seminarske naloge zgodbe. Zgodba je za vas zato, da se jo doma napišete, da osmislite stvari. Ko vi berete, morate najprej stvar osmisliti. To pomeni, da natančno zapišete vse, kar ste prebrali, se lahko tudi neko časopisno novico, ni treba, da gre za literarno besedilo. Torej, najprej napišete, da vam možgani te stvari razumejo, da vidijo, kje je logika, povezava, kozalnost, kronološkost in tako naprej. Potem pa vi šele pri literarnem besedilu sledite pripovedi, ugotavljate, ali gre za suspenze, gre za vrzeli, kakšen pripovedovalec je, recimo, če imate nezanesljivega pripovedovalca, se apsolutno morate ukvarjati tudi s vokalizacijo, s perspektivo, torej zakaj je nezanesljiv pripovedovalec, kako on usmerja svojo pripoved, kakšni so učinki te nezanesljive pripovedi, recimo. Marko Sosič, ko si je izbral recimo nezanesljivega pripovedovalca, je še posebej v intervjuju, ko so ga nezanesljivo pripovedovalko, no, da natančno se izrazim, ko so ga vprašali, zakaj ste pa zbrali to pripovedovalko, ki ni bila še do tistega časa, ne, zdaj se že zelo veliko nezanesljivih pripovedovalcev pojavlja tako pogosto, je rekel, zato ker, tako kot Flaubert je odgovoril, ne, na to sem jaz, ampak je rekel, zato ker v bistvu jaz nisem mogel drugače izraziti tega manjšinskega položaja v Trstu. Se pravi, najbolje je, da sem naredil z to pripovedno tehniko, to je nezanesljiv pripovedovalec. Balerina vse vidi, vse zaznava, ampak ne more tega povedati in ne more reagirati. Je zelo, zelo omejena v svoji komunikaciji, v svojem gibanju in tako naprej. Zdaj pa. Mogoče vseeno še kakšna beseda o pripovedi zunaj literarne vede, o tako imenovanem pripovednem obratu. Ne vem sicer, koliko je med poslušalci ljudi, ki prihajajo z drugih področij, ampak seveda vemo, da je pripovednost, pripoved, da so to izrazi, ki se pojavljajo recimo na področju zgodovine, filozofije, da govorimo o pripovedi pravzaprav na vsakem področju lahko. Kaj tam počne pripoved, ne? Zakaj je tam tako pomembna? Ja, se ravno zato se je rodila naratologija, ker sta bili ti dve besedi, torej zgodba in pripoved, že tako na vseh področjih izkoriščeni in se ni več vedelo, kje se pripoved pojavlja, kaj je sploh zgodba, da se je seveda morala roditi neka veda, ki se bo pa ukvarjala zgodbo in pripovedjo na matičnem področju, torej v literarni vedi. Pripoved je pa tako pomembna, da imamo takole, od 60-ih let naprej se je zgodil tako imenovani pripovedni obrat, ki je zelo tesno povezan s tako imenovanim interpretacijskim obratom, ali pa interpretativnim obratom, hvala. Kar pa pomeni, da se zelo spreminjajo ne samo meje pripovedi, pač pa tudi meje znanosti. Če so si včasih naravoslovne znanosti lahko privoščile, da so recimo s prstom kazale na družboslovne znanosti v smislu, ah, se vi nimate nič tako pomembnega, ker vaše znanosti niso tako eksaktne, kot so naše naravoslovne znanosti. Ne? Ker v naravoslovju moraš po vsako stvar argumentirati, z dokazi povedati in tako naprej. Je naravoslovje vendarle ugotovilo, da mora iti po pomoč k družboslovju in sicer v zadnjem času gre večkrat na pomoč k teoriji pripovedi. Vi veste, da psihologija se ukvarja naprimer z kognitivnimi obrazci zgodb, potem se ukvarjajo recimo s pripovednimi obrazci politične vede, namreč dobro poznati pripoved, to pomeni, da dobro organiziraš svoj govor, da lahko manipuliraš nekoga in tako naprej. Se pravi, vse te stvari so danes tako povezane, da se je zgodil tako imenovani pripovedni obrat,
kjer je pripoved postala ne samo temeljna oblika pripovednega dela, ampak tudi pravijo, da je to nek poseben gnoseološki pojav, da gre za pripoved, je torej lahko vedenje, torej pripoved se enači z vedenjem, z razumevanjem, z recepcijo in tudi z govorom. Ne vem, če veste, to se tudi jezikoslovci ukvarjajo s tem, da pravzaprav pri nekako 3 letih to tako in tako vemo, ne, se nam začnejo jezikovne zmožnosti razvijati in pri 3 letih se nam začnejo razvijati tudi narativne zmožnosti. Narativna zmožnost je pa, da znamo povezati vtise, ki jih vidimo ali pa ki smo jih prebrali v neko zgodbo oziroma v neko pripoved. Če ne poznamo pripovedi in če jih ne beremo, to je vedno povezano, ne? Manj beremo, manj znamo pripoved oblikovati. Manj znamo pripoved oblikovati, manj beremo, zato ker nas ne zanima, ker sploh ne razumemo to, kar beremo. In jaz bi zdaj uporabila take zelo, zelo plastične besede ali pa, kako bi rekla, jasne besede, no? Režiserja Briana De Palme, ki je rekel o pripovedi naslednje, oziroma o pripovednem. Če mi nečesa ne vidimo kot pripoved, tega sploh nismo videli. Kaj to pomeni? Mi gledamo celo statične stvari kot pripovedi. Naprimer, nobene slike, ja, recimo tale slika, to dam tudi vedno za primer svojim študentom, ne? To je tale slika, ki vsi vemo, da je to simbol in nam kaže, da gremo lahko ven, ne, če bi se kaj zgodilo. Upam, da ne zdaj, ko jaz kaj govorim. Ne. Ampak vi, ko ste to pogledali, ste si že takoj naredili zgodbo. Samo da vi pač ne morete vedno analizirati svojih možgan. In sicer, ko ste to gledali, ste si rekli, aha, zakaj pa zelena, a sem vedno videl zeleno, aha, ta teče, se pravi, bom tekel po stopnicah. Torej, mi tudi ne, kako bi rekla, ploskovite stvari oziroma tridimenzionalne stvari razumevamo kot pripoved. Torej, če jih ne oblikujemo kot pripoved, jih sploh ne razumemo. Tako da je pripoved zelo pomembna za mlade bralce, seveda, da jim damo to, da berejo, da se z njimi pogovarjamo, da nam povejo, recimo, kako je zgodba zgrajena, kateri so elementi pripovedi, kaj je na nas vplivalo, recimo, ker pripoved, naprimer, če znamo mi pripoved zgraditi, zelo dobro učinkuje. Zato sem se ukvarjala tudi z začetki in konci pripovedi, recimo. Ne? Zelo je pomembno, kaj damo na začetek, kaj damo na konec pripovedi. S tem se še ni nišče pri nas v Sloveniji ukvarjal. Torej, začetki in konci pripovedi, to je zelo zanimiva stvar, s katero se ukvarjajo veliko v svetu, pri nas se še s tem nišče ukvarjal. In vse to, poleg tistih pripovednih prvin, o katerih bova mogoče še govorili, je pomembno zato, da mi razumemo, da pripoved v bistvu ni samo nekaj, kar je pomembno za nas kot strokovnjake teorije pripovedi, ampak je pomembno za nas kot ljudi. Mi vsi doživljamo svet kot zgodbo oziroma kot pripoved. Boljši pripovedniki smo, bolj ga znamo razlagati, bolje se v njem počutimo. Jaz bi pa še nekaj dodala. Pa več pripovedi preberemo, bolje ga potem znamo razlagati. Samo to, veste, je stvar, ko začneš o tem govoriti, vsi mislijo, da zdaj ljudi siliš branjo. Ampak dejansko so te stvari povezane. Možgani se razvijajo, ko tudi beremo, ne samo, recimo, poslušamo televizijo ali pa samo ustno pripovedujemo. Ne? Ampak moramo več različnih tipov pripovedi skombinirati, da se nam bodo možgani pravilno razvili. Ne razvijajo se pa ves čas. Ves čas. Torej, ne misli, da je kakšna, da ste kaj zamudili že, ne? Da je kakšna starostna doba. Da, zdaj, nekaj tih prvin, ki pridejo poštev pri analizi pripovednega besedila, pa pripovedi si omenila, ampak mogoče čisto tako praktično vprašanje s tvoje izkušnje analiz interpretacij, kaj se tebi kaže kot recimo najbolj uporabno, največkrat uporabljeno mogoče? Uh-huh.
glede na to, da se ukvarjam s sodobnim slovenskim romanom in tam se recimo ukvarjamo z modernističnim romanom veliko, za modernistični roman pa vemo, da zgodba razpada, ne? Se pravi, zgodba ni tako pomembna. In seveda, zdaj študentom tudi ta zgodba, tudi če bi jo že znali, ne vem kako dobro konstruirati, ne bi tako pomagala. Zato jaz svetujem, da se tam ukvarjajo z literarno osebo. Torej, da raziskujejo bolj literarno osebo kot dogodke, zato ker dogodki ali so notranji, ali pa tega klasičnega dogajanja ni. A ne? Ko bi nekateri bi pa radi samo sledili temu klasičnemu dogajanju, vzročno-posledični povezavi, logičnosti, povezav in tako naprej. Tega recimo v modernističnem romanu ni. Zaradi tega je najbolj priporočljivo, da se recimo malo več posvetite literarni osebi ali pa recimo v okviru literarne osebe pripovedovalcu. Mogoče začetkom in koncem, kot sem že prej rekla, pripovedi, ker modernistični romani imajo drugačne začetke, drugačne konce. Naprimer, Virginia Woolf je začetnica tako imenovanih antizačetkov romanov, ko naprimer začne roman popolnoma, z današnjega časa bo se seveda rekli, se nič takšnega ni, ampak to moramo gledati seveda začetek 20. stoletja. Kaj je bilo, ko je ona začela svoj roman? Zda, seveda. To je bila totalna bomba. Namreč zakaj? Zato, ker so vsi pričakovali, da bo najprej orisan nek lik, da bo neko dogajanje opisano, da bo nek motiv. Ona je pa začela z govorom. In se dva lika pogovarjata in sploh ne vemo, katera dva šele kasneje moramo zvedeti, katera dva stane. Se pravi, je v bistvu začela s tako imenovanim antizačetkom, ki je še vedno tako imenuje. In se mi zdi, da je zelo pomembno, da seveda se ukvarjamo z začetki in konci pripovedi, ker nam recimo preučevanje zgodbe in dogajanja, tam, ki je zgodbe in dogajanja, seveda ne more koristiti. To se pač prilagajamo. Ne? V postmodernizmu, kjer pa spet zgodba postaje močnejša, se pa spet lahko ti recimo klasični principi analize in interpretacije vzpostavijo. Naprimer, ne vem, glavni motivi, ne, da se določijo glavno dogajanje, stransko dogajanje in tako naprej. Kako bi pa lahko predelili povezavo med nekim branjem, analizo, interpretacijo? Kaj zdi zate pomenijo ti različni izrazi? Se prekrivajo tvoje videnje, kako bi to razložila? Ja, jaz vodim tudi predmet, ki se imenuje interpretacija literarnega dela in tam nekako, torej vse, kar sem napisala, sem vesela, da sem lahko to že prej povedala in se zdaj tu na tem mestu zahvaljujem svojim študentom. Z vsemi odzivi, z vsem, kar so me vprašali, vse to mi je pomagalo, hkrati sem pa tudi jaz hotela njim pomaga, da bi recimo preko te knjige lahko še določene stvari bolj razumeli. Jaz razumem interpretacijo skoraj sinonimno, čeprav interpretacija in branje sta seveda dva pojava, dva procesa. Ampak v bistvu je branje vedno interpretacija. Če kdo reče, da to ni res, se mora samo malo poglobiti v možgane, mogoče ne sledi vse skozi temu procesu refleksije. Namreč, ko mi začnemo brati, naše možgani že začnejo delovati. In to je pravzaprav interpretacija. Pri vsakem interpretaciji pa moramo seveda brati, ne obratno. Torej, jaz mislim, da sta ta dva procesa zelo, zelo povezana. Hkrati tudi, to seveda ni samo moja misel, vse, kar sem vam danes povedala, so tudi preverjene stvari, razen nekaj mojih inovativnih stvari, ki sem jih posebej omenila v knjigi, kaj sem pa jaz prva recimo napisala oziroma naredila. Torej, to je že uveljavljenost, da se interpretacija in branje nekako lahko povežeta. Je pa zelo pomembno, da vemo, da pa sta oba dva procesa, da se odvijata po fazah. V knjigi sem napisala, da gre za dve fazi, upoštevati pa moramo, torej prva faza in druga faza, upoštevati pa moramo vedno štiri člene. In zdaj jih navajam ne po pomembnosti, pač pa po abecednem redu.
avtor, besedilo, bralec in sobesedilo. Jaz pa nekako sem se tu oprijela potem, ko sem delala različne napotke, kaj in kako recimo bi teoretično stvari peljali naprej, sem pa izhajala iz Ekovega nasveta, da se vendarle, ko interpretiramo oziroma beremo besedilo, pa moramo najbolj posvetiti besedilu. Eko je to imenoval namen besedila. Torej, da se ne bi preveč ukvarjali samo z avtorjem, kar je počela recimo literarna veda v času pozitivizma, ali da se ne bi samo z recimo sobesedilom, kar na primer lahko počne tudi empirizem recimo, ampak da bi morali vendarle vse štiri člene povezati, ključno pri literarni interpretaciji in pa analizi je pa vendarle besedilo. Analiza, interpretacija, mogoče še o tem, zdaj te prvine analize, kako se to povezuje z interpretacijo? Ja, v bistvu ravno to je bilo pa tisto, zaradi česar sem potem to knjigo napisala. Ne? Ko mi interpretiramo besedilo, moramo to narediti vedno tako, da ne bo samo subjektivno. A ne? Zelo enostavno je povedati svoj čustveni odziv, kako smo mi doživeli neko besedilo, nam je bilo všeč ali nam ni bilo všeč. Malo bolj zapleteno je pa potem to argumentirati oziroma to subjektivno zdati še v neke objektivne okvirje oziroma argumentirati z drugimi besedami. In če pa hočemo argumentirati, potem pa rabimo seveda analizo in rabimo za analizo določene prvine, ki sem jih jaz pojmenovala pripovedne prvine. In se mi zdi, da so to tiste temeljne pripovedne prvine, zaenkrat nobenih drugih jaz tudi nisem zasledila. Vse to pa lahko zgodilo, ne, ker teorija pripovedi je zelo trenutno veda, ki se res bliskovito razvija. Še vedno, tako da se lahko vsak čas pojavi, pa še kaj drugega. Ne. Jaz sem zelo odprta za to, da se bodo recimo stvari še spremenile, pa bomo lahko naknadno rekli, ja, pomembna je pa še ta enda prvina. No, še eno področje zajemaš v knjigi, to je pa področje vrednotenja. Pojma trivialnosti, literarnosti, sta tukaj tista ključna pojma, mogoče še o tem, kaj poveš, pa vključiš svojo izkušnjo, se da recimo s tema dvema pojmama dejansko, potem, ko se ukvarjaš z literaturo, ugotavljati kvaliteto nekega besedila, natančno razmejiti tisto, kar je kvalitetno od nekvalitetnega. Ja, to bi bilo pa zdaj zelo lepo, da bi našli nek recept, ne, kjer bi rekli, popolnoma natančno lahko razmejim nekvalitetno besedilo od kvalitetnega, oziroma trivialno ne, od netrivialnega. Ne. Vendar, še ena vesela novica, to se pa kljub temu da narediti, ampak nikoli pa ne moramo reči, da smo to 100% naredili. Ne. Zakaj mislim, da v današnjem času je potrebno razlikovati trivialno besedilo od netrivialnega oziroma literarno od neliterarnega? Ravno zaradi megalomanske produkcije. Vi veste, da že v Sloveniji ogromno stvari izhaja. Naprimer, jaz bom samo povedala zato, ker se jaz tudi malo bolj zanimam. Torej, romanov 130 na leto približno. Pesniški zbirk v Sloveniji več kot 300, ne, kot tudi ti. 200 do 300. 200 do 300. Zbirk kratke pripovedi, tam okrog 30 do 50, nekako smo je prečteli. Ne. Torej, vidite, to je res ogromno. Drame sicer manj, ampak drame se tako in tako tudi na odrih lahko prikaže. Tega je res ogromno. Ne. To se pravi, kako bomo mi izbirali, še posebej, če smo učitelji, pa recimo učimo tudi sodobno slovensko književnost, kako bomo izbirali, kaj bomo razlagali. Najbrž je zelo smiselno, da razlagamo kvalitetno delo. Zakaj bi razlagali nekvalitetno? Ne? Torej, kako pa zdaj ugotovimo, kaj je kvalitetno? Je pa, da vendarle moramo poznati kriterije. Jaz sem pri literarnosti naštela 10 kriterijev in pri trivialnosti tudi 10. Trivialnost sem razumela kot podsistem. Torej, če je literarnost sistem, en ogrom sistem, sem razumela trivialnost kot podsistem in ravno zaradi tega sem tudi pri trivialnosti upoštevala isto število kriterijev kot pri literarnosti in sem nekako odslikala oziroma projecirala to
to razmerje, če ga lahko tako imenujem, literarnosti na trivialnost. In sicer, zdaj seveda ne bom zdaj tole natančno mogla razlagati, ne? Ampak zdi se mi, da nam to, če poznamo kriterije, zelo pomaga. Ne? Jaz sem že sedela celo v žirijah, kjer sem na začetku rekla, a bi si malo povedali, po kakih kriterijih bi ocenjevali. Ne? Pa so rekli, ja, zakaj pa, se vsak ima svoje kriterije. Ja, ampak ravno lepo pa je, da te kriterije malo zložimo, da povemo, po kakšnih kriterijih se recimo ocenjuje. Ne? Ker potem, če vsak po svoj, pa ne vem, kako potem to na koncu pride. Ne? Tako da se mi zdi, da jasno, da se kriteriji tudi spreminjajo, ampak se mi zdi, da teh pet kriterijev, ki sem jih označila za znotraj besedilne, torej znotraj besedilna literarnost in znotraj besedilna trivialnost, ti se skoraj ne spreminjajo. Spreminjajo se zunaj besedilni kriteriji literarnosti in zunaj besedilni kriteriji trivialnosti. Zato, ker se mi zdi, da je potrebno upoštevati in besedilo in sobesedilo, kadar vrednotimo. In sobesedilo je pa tista stvar, ki se hitro spreminja. Znotraj besedilni kriteriji se pa, na primer, ne spreminjajo tako, ker so tako in tako že od praškega lingvističnega krožka pa strukturalizma naprej že nekako malo bolj opredeljeni kot pa zunaj besedilni kriteriji. Da se, ne? Da smo spet pogumni. Jaz mislim, da se da. Seveda je pa najlažje vedno reči, da se ne da. A ne, pa rečeš, ja, jaz sem kar po svojih posebnih kriterijih to določil. Ampak to se mi pa ne zdi pravično. Ne? Če so vendarle neki kriteriji, če obstajajo, če se da v njih pogovoriti. A ne? Ni rečeno, da se bomo strinjali vsi, a ne, z vsemi. Ampak dejansko, če jih imamo 10, pa če jih upoštevamo recimo 8 že, a ne? Ali pa 7 je že to v redu. Če pa ne upoštevamo nobenega, je pa potem težko razmejevati med kvalitetno in nekvalitetno. No, še en način branja te tvoje nove zajetne knjige lahko omenva, to je iskanje bralnih namigov. Ne? Lahko recimo si zamisliva bralca, ki bo iskal odlomke iz posameznih literarnih del, pa mogoče prav z namenom, da bo potem prebral neko celo literarno delo, ki ga ti seveda med vrsticami priporočaš in je izbrano kot zgledno ravno zato, ker ga ceniš. Je tako? Evo, zdaj bom pa jaz to kar pedagoško dokazala. Jaz bi vam prebrala en odlomek, ki ga boste vi vsi prepoznali. Ne bom pa povedala, kateri avtori, ker ga boste sami omenili. In tedaj prihaja oče s svojimi ženskami domov. Nekoč je prišla z njim boječa, siromašno oblečena punčka. Pač komaj 14-letna, v roki je nosila košek cvetja, kakor jih prodajajo otroci na cestah in po gostinicah. Prišla je in je ostala pri durih, ter se je ozirala na Lojsko, ki je ležala na zofi, že slečena in odeta. Oče se je zasmejal in jo je prijel za roko. Ostala je punčka, nič se mi ne boj. Komaj se je malo branila, oči so gledale plašno, šla je z njim, sedla je k njemu na zofo. Odmašil je steklenico, točil je vina. Pi! Lojska bi zaklicala. Beži, pojdi domov in se skri postelje. Ali punčka je pila. Z robno boječo roko je prijela kozarec, malo je zatisnila oči in je pila. Oče je gledal obraz s predrznimi očmi, smeh je bil na njegovih ustnicah, rumena zgrbnela lica je bila šinila kaplja krvi. Objel jo je, posadil jo je bliže k sebi, posadil si jo je naposled v naročje. Smo oganili, za katero dome gre? Ena hiša. Ja, ena hiša je. Ivan Cankar, hiša Marije Pomočnice. A vas lahko vprašam, kakšna čustva so vas? Ste sigurno kaj začutili, ko sem to prebrala? Lahko tebe, kako negativna. Negativna, ja. No, jaz sem v bistvu tudi knjigo tako zasnovala, da je na začetku nekaterih poglavij literarni odlomek, da vas laže upeljem v poglavje in ta
poglavje, ki ga odpira Ivan Cankar, se imenuje Pripovedna čustva. To je tudi čisto novo področje, o tem se še ni pri nas nič pisalo in sem hotela nekako vse malo nakazati, kaj se dogaja po svetu. Seveda je pa to tako zanimivo, da takrat, ko sem se začela s tem ukvarjati, me je tako zaneslo, da sem si pa rekla, zdaj pa konc, 20 let, že zdavne, jaz sem mislila, da bom po 10 letih naprimer kaj izdala, pa ni šlo, ne? In sem rekla, zdaj pa konc, dala bom recimo vse eno tako, en uvod v pripovedno čustvo, ostalo pa seveda imajo vsi možnost, da naprej delajo. No, zakaj sem pa dala tudi odlomke, moja skrita želja je, ki sem jo tudi napisala v bralnem vodilu, da boste vi dobili željo, torej moja želja, da vi dobite željo, da bi kaj prebrali še o teh ljudeh, ki sem jih jaz izbrala, oziroma njihovih tekstih, ki sem jih izbrala kot primere. In še, to je bilo spet dodaten čas, knjiga bi spet eno leto prešla, če bi si jaz izbirala klasične odlomke, sem pa predvsem pazila, da sem bila etična tudi pri izbiri odlomkov. To pomeni, da sem upoštevala prezrte, to so ženske, različne spolne manjšine, različne tako imenovane manjšinske književnosti, zelo veliko sem iz slovanskih književnosti dajala odlomkov, kubanska književnost, ki je pri nas skoraj neznana, recimo nekatere južnoameriške književnosti, afriška književnost, torej res sem nekako poskušala tudi s temi primeri pokazati, da je literatura en velik organizem in da ne smemo brati oziroma ne smemo se ukvarjati samo s tako imenovanimi velikimi književnostmi, ker se mi zdi, da to v današnjem času si res več ne moremo privoščiti. Zato sem pa seveda rabila več časa, ne, da sem vse te stvari izbrala. In če boste mogoče prebrali odlomek Karle Suarez, pa bom zelo vesela, če boste potem vzeli knjigo, pa celo knjigo prebrali. Mislim, to je tudi moja skrita želja, no. Ne samo, da bi zdaj recimo to knjigo brali od začetka do konca. Marzija, hvala, jaz malo špegam tjale na uro in mislim, da je to, da moramo midve tale uradni del, nekaj uradni končati, vprašati, če ima vendarle kdo kakšno vprašanje, kakšen komentar, vas kaj zanima, kaj bo na izpitu lahko zdaj vprašate. No, mogoče se bojo vprašanja porajala, ko bojo pravci dobili dejansko v roke, ne? Zdaj pa mislim, da lahko potem... Aha. Sem že knjigo vzel v roke. Aha, dobro. Zdaj imam vprašanje, ampak izkušnjo lahko poročam. Neč ne smrdi po akademskem diši, posveži tiskarski barvi. Hvala. Ja, prosim, Veron. Je kakšna teorija, ki se je imela na začetku, recimo, si mislila, da je zgrajena in pač že pripravljena, tako reko, že zapečena, da gre noter, potem si pa začela to pisati, pa se ti podara? Ja, jaz sem že nekako na začetku vedela, da bo morala biti ta teorija, ki jo bom jaz imela za osnovo eklektična. Živimo pač v času eklekticizma, zelo težko uporabimo samo eno metodo, ali pa eno teorijo, ali pa eno, ne vem, orodje za to. Zato sem čim več stvari med seboj kombinirala. Recimo, ko sem se ukvarjala z bralcem, sem pač seveda opozorila na recepcijsko estetiko in izhajala tudi iz tega, poudarila vse, kdo se pri nas ukvarjal s tem, kako in zakaj. Ampak potem sem pa to še kombinirala. Recimo, pri bralcu je zelo lepo, da kombinirate recepcijsko estetiko recimo s tako imenovanimi feminističnimi oziroma postfeminističnimi teorijami oziroma teorijo spolne identitete. Potem so recimo še, ne vem, lahko čisto empirična kakšna teorija o avtorju, ne, ker avtor je zdaj trenutno spet zelo, zelo pomembna kategorija. Od smrti avtorja, recimo v 20. stoletju, ne, od Rolanda Bartha, ko je napisal vse smrt avtorja, se skoraj ni smelo ukvarjati z avtorjem, ker je bilo to kot pregrešno, zato ker avtorja ni, ker je vse samo prostor, ne, ni več avtora, ampak vse je prostor, vse so samosilnice, avtor ne piše delo, pač pa
da tekst piše, ne, zato je tudi Bart pisal tekst za veliko začetnico, ker je tekst pomembnejši od avtorja, ampak zdaj se pa avtor na različnih mestih spet vam pojavlja, samo ne več v klasični, a ne, torej ne samo kot zgodovinski avtor, kar je recimo pozitivizem pa empirizem zelo podarja, ampak kot na različne načine, naprimer tudi kot skriti avtor, kot ozaveščeni avtor, torej več različnih izrazov je za tega avtorja. Ne vem, če sem ti odgovorila. Ja, si. Pa nisi čist zadovoljna, si še. Sem. Čim, ko si se reševala, ker je pozitivno, ja. Sem mislila najbolj še ne, ravno s tem kombiniranjem, s tem iskanjem, ja. Odgovorov, da ni bila samo na taka tako začrtana pot. Zelo težko je, recimo, zelo težko je, da bi zdaj recimo si nekdo zbral tudi Monika Fludenik, ko je recimo temeljila na štanclo, ne, ker je pač germanistka in je začela teorijo pripovedi štancom in absolutno potem morala kombinirati. Sem recimo prav šla gledati če njene nemške razprave, ker sem mislila, če mogoče v angleških, pač angleščino jaz skoraj obladam, ne, drugače, ampak je videla, da ne bo šlo. Ne. Čeprav je štancel njen vzornik in je veliko stvari se nam naslonila, ampak ne gre. Ne. Še kaj? Ja, se res. Ja, vsem se opravičujeva, ker dejansko tole nismo planirali, da boste še zadaj sedeli, ampak upam, da ste ravno tako se slišali. Ja. Če je meni ostalo, da končam ta govor, potem Alojzija najlepša hvala. Hvala Zest, tebi, Darjo. Še enkrat iskreno čestitam. Hvala. Pa upam, da boš našla res veliko navdušenih bralcev. Ja. Upam.